Prva kreditna zavarovalnica je prva in edina specializirana kreditna zavarovalnica v Republiki Sloveniji z posebnim fokusom na zavarovanje terjatev do kupcev. Zaradi svoje 25-letne zgodovine na tem področju smo imeli priložnost in možnost, da smo se dejansko posvetili prav temu segmentu zavarovalne dejavnosti in prav temu segmentu kupcev, ki to vrstno storitev potrebujejo. Zaradi tega smo v tej naši 25-letni zgodovini uspeli postati, verjamem, referenčna zavarovalnica na tem področju. Naši kupci, in kar je v končni fazi tudi posebno laskanje nam, tudi naša konkurenca, primerjajo svoje storitve oziroma svoj produkt glede na nas in s tem postavljamo standarde. Našim klientom s tem pravzaprav nudimo predvsem dva ključna elementa, ki sta za njih pomembna. Najvišje standarde finančne varnosti in najvišje standarde storitve, ki jo potrebujejo pri obvladovanju tveganj, ki jih imajo do svojih kupcev. Proizvodna podjetja v Sloveniji imajo izjemen pomen. Prodajo za več kot 21 milijard evrov proizvodov, od česar 75% izvozijo. Poleg tega pa verjamem, da imajo slovenska podjetja še poseben pomen v slovenskem gospodarstvu še z enega stališča. Namreč to, kar proizvajajo, proizvajajo v Sloveniji in so s tem inherentno vpeta v slovensko gospodarsko okolje. Z drugimi besedami oziroma poenostavljeno, slovenska podjetja predstavljajo to, kar si predstavljamo pod besedami Made in Slovenia. Projekt Tovarna leta podpiramo zaradi tega, ker želimo na splošno podpirati slovensko gospodarstvo in še posebej slovenski proizvodni sektor. V samem projektu bi pravzaprav želeli se čim bolj približati poslovnemu modelu proizvodnih podjetij v Sloveniji, zato da bi proizvodna podjetja lažje razumela, kaj mi nudimo in mi lažje razumeli njihove potrebe. Treba je namreč povedati, da si slovenske tovarne, slovenski proizvajalci zaslužijo prav posebno pohvalo in posebno mesto v slovenskem gospodarstvu in priznanje tako strani širše kot tudi strokovne javnosti. Ne nazadnje pa je to za nas tudi priložnost, da bolje pozicioniramo našo storitev tudi v segmentih potencialnih strank, ki naše storitve še ne poznajo dovolj.